Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, lepo zdravi iz Hale Tivoli. Komaj v četrtek se je začela nova sezona hokejske lige Ebel, danes pa je že na sporedu prvi derbi v tej sezoni, v tem tekmovanju med Olimpijo in Jesenicami. Tini, on mora tudi enega potrebiti. No in poglejte! 14 sekund so potrebovali Ljubljančani, a to pa je Kevin Mitchell napovedal znova sezono, kakršno je odigral pred dvema letoma in premagal Borisa Tortunova. Olimpija vodi sredi pete minute z 1-0. Ta prva tretjina je pokazala vso razmejo dobro, enakovredno igro Jesenic Olimpije. Uspešnejši kapitan Olimpije, Igor Cvetek poizkuša strelom, tole je priložnost, 1-2. Z tega zornega kota. Trd puli, tako da, koč, da se igralec je v kontaktu. Da... In pogledajte, še tretji zadete. Matej Hočevar je bil dovolj ustrajen. 3-0. In pač, če toliko časa ni nikakšnega bremenica, je težko golmanu karkoli prepečati. Ja, videli smo, tam se je plošček odbil od noge Pritnarja, ta je se drsal proti igralcu, Matej Hočevar pa je bil sam na drugi vratnici. Poglejmo še z tega zornega kota, takole se je ploščica odbila, Hočevar dovolj ustrajen. Zadnji zadetek je skupaj še le praktično nekaj meseca. Sedaj pa to, kar smo, poglejte, kako se je vse skupaj razpletlo. Dve bravuri, Franka Benama v eni akciji. Franky Benham, lani najboljši strelec Olimpije. Ja, pri Jesenicah se kot kaže obeta menjava vratarja. No, tole pa je bila samostojna akcija Franka Benhama. Zavrtelo v glavi, ko je spremljal obrat Franka Benhama. No, Jeseničani pa so takole prišli do zadetka. Sedaj Marakl ni posredoval najbolje. In železarji so le dosegli prvi gol, Andrej Makrov, kot kaže strelec, spomnimo se, Jeseničani so že v Zagrebu uspeli nadoknaditi zaostanek 3 golov, vendar pa vse skupaj je bilo na koncu premalo za zmago. Tole je breakdance Norma Marakla ob zmagi Olimpije nad Jesenicami. V prvem letošnjem derbiju.